Pozdravljeni, sem fizioterapevtka Barbara Fritz-Marz, z menoj je sodelavec kinezijolog. Matija Maršič, zaposlena sta v Centru za krepitev zdravja zdravstvenega doma Izola. Človek se počuti varnega, ko ve, kje je in v katero smer je prava pot. To velja tako v odnosih doma, v službi kot tudi pri zdravju. Oceni spremljanja smo vajeni že iz šolskih klopi in strani delodajalca. Ocenjevanje in spremljanje pa ima pomembno vlogo tudi pri skrbi za zdravje in dobro počutje. Če je avtoriteta v šoli učitelj in v službi nadrejeni, smo v odnosu do svojega zdravja postavljeni pred samega sebe. Ste se že kdaj vprašali, kaj je za vas varna in učinkovita telesna dejavnost? Poglobljeno oceno o vaši telesni pripravljenosti in individualni nasvet za zdravje prijazno telesno dejavnost lahko z našo pomočjo dobite na delavnici testiranje telesne pripravljenosti. Testiranje je glede na starost oblikovano v dveh izvedbah. Ena je namenjena odraslim, ki so starejši od 18 let, druga pa osebam starejšim od 65 let. Testiranje telesne pripravljenosti za starejše zajema osnovne meritve arterijskega krvnega tlaka in sestave telesa, arterijski tlak v mirovanju, razmerje obsega pasu in telesne višine in indeks telesne mase. Če arterijski tlak ne presega 165 skozi 100, sledijo še tri skupine specifičnih testov. Testi motoričnih sposobnosti, test stoje na eni nogi in časovno merjeni vstani in pojdi test. Testi mišično-skeletne pripravljenosti, kjer ocenjujemo doseg sede na stolu, dotik dlani za hrbtom, vstajanje stola, upogib komolca. Sledi test kardiorespiratorne pripravljenosti, kjer imamo na razpolago 2-minutni test stopanja na mestu ali 6-minutni test hoje. Ustrezna priprava na testiranje telesne zmogljivosti je pomembna, saj vam omogoča, da test opravite, kolikor najbolje zmorete. Kljub temu pa je pomembno, da upoštevate naslednje napotke. Telesne pripravljenosti sledi kratko individualno svetovanje. Pregledali bomo dobljene rezultate in vas svetovali o nadaljni obravnavi v našem centru za krepitev zdravja. Naša želja je in potrudili se bomo, da boste z delavnico ali sem fit pridobili motivacijo za spremembo gibalnih navad in informacijo o možnosti za vključitev v sebi primerne, poglobljene zdravstveno-vzgojne delavnice. Vabimo vas, da redno spremljate, kakšna je vaša telesna pripravljenost. Zato priporočamo, da se poglobljenega testiranja telesne pripravljenosti udeležite 2-krat letno. Človek lahko izbere pravo smer, ko ve, kje se nahaja. In od tam, kjer ste, smo mi pripravljeni del poti prehoditi z vami.